Pred časom je Mariborčane razburila novica. V mestu ob Dravi naj bi dobili prvo romsko restauracijo. Po številnih težavah in mesecih negotovosti je aprila prva romska restauracija ne le v Sloveniji, temveč v vsej Evropi, le odprla svoja vrata. In tako lahko sedaj vsi, ki si zaželite nekoliko drugačne kulinarične izkušnje, preizkusite hrano po izvirnih romskih receptih, ki se prenašajo iz roda v rod. Imamo pačo bomo juhu, jahnijo, imamo naše pičinte, solato tarator in pleskavice. Pleskavice, kaj smo naredili, to je recept po stari, to so babice, prababice nam naredili. Ne? In taki recept imamo, da pač čista govedina je, ni mešano nič drugo. Smo poiskali v bistvu dobavitelje, ker bomo lahko tudi, ker bo možno sledljivost, na primer živali, bo točno se vedlo, pri katerem kmetu je bila žival vzgojena in to je večinoma so obronki Pohorja, no. Svinine pa ne bo. Ne. Projekt Romani Kafenava je nastal pod okriljem Združenja EPEKA kot primer spodbujanja socialnega podjetništva in zaposlovanja Romov. Socialno podjetje je takšno podjetje, ki zaposluje ranljive skupine, to pomeni osebe, ki drugače ne bi dobili zaposlitve. Ne? Niso primerno izobraženi za to delovno mesto, ampak so motivirani, želijo se delati in to je včasih največ vredno. Najbolj me veseli to, da smo res zagotovili ljudem delovna mesta, ki danes v Mariboru manjkajo. Restauracija trenutno zaposluje 15 Romov, ki so kot kuhari in natakari v romski gostilni večinoma našli prvo zaposlitev po dolgih letih. Že 25 let sem prijavljen v borzi, oddaj je propadla firma, ko sem delal v pekarni, ne? In zdaj prvo zaposlitev bom dobil tu. Prek podjetništva smo šli na prakso, učili se, pripravili se na to, imamo neke izkušnje že od prej, tako da je kar v redu bilo. In kaj pravijo sami Romi o tej novi priložnosti, ki se jim ponuja? Mi smo že v Mariboru prek 30 leta, navajeni smo na to okolico, spoznamo standarde, vemo, kaj je služba, vsak mora biti točen, kjeri ne bo točen, pač bo ostal brez zaposlitve. Kak velja za vse druge, tak bo tudi za Rome v tej gostini veljalo neki zakon. Vsi mislijo, da Romi so, ne mislim, da niso resni, ampak ko pridejo delati, vsak bi hotel njih delati. Ker jaz, ki sem delal tudi privat, vsi so mi hoteli zaposliti za stalno. Ampak taka kriza je bila, da ne gre, ne? Jaz že imam 6 otrokov, veliki so že otroci, moja hčerka starejša dela v osnovni šoli Gustav Širik, ki je pomočnica, spremlja otroke v oni šoli. Že leto pa pol, zelo so zahvalni z njo. Sin je končal 3. letnik, hčerka je končala ekonomski tehnik, tako da smo že navajeni na uspešnost. Kako uspešna bo pot romske restauracije, bo pokazal čas. Kljub začetnemu nelagodju pa nekateri že razmišljajo, da bi sledili mariborskemu vzgledu. Seveda, kot veste, Romi živijo po celi Evropi, tako da še Romo ni težko najti in za odprtje druge romske restauracije je dosti popraševanja, največ v Franciji. Jaz tukaj predvsem stavim na Mariborčanke, Mariborčane, turiste, da nas bo prišli podpreti, saj s tem, ko pridejo sem k nam v restauracijo, podprejo delo na mesta. Ni razlike med nami pa Slovenci, pravzaprav Štajerci. Ne? Mi smo že tu 35 let, pa se dobro razumemo, nikoli nismo imeli problemov z njimi. Ampak tu je bilo nekaj narobe, so misli samo, da bo romska gostilna, to ni romska gostilna, to je ko kitajska, pa ne vem, kira druga, to je za vse odprta.